Ervin, čestitke za zmago tukaj v vročem Šentjurju, predvsem pa čestitke za res dobro predstavo vaše ekipe. Verjetno so fantje vsaj nekoliko presenetili tudi vas. Ja, sigurno, nisem pričakoval take tekme, sploh ne 20 točk po času. Mislim, da smo odigrali enako čvrsto kot proti Olimpiji, kar se tiče obrambe, tu smo mogoče, tu smo naredili to razliko. Napado je bilo še malce boljše, bolj sproščeno kot proti Olimpiji ali pa zadnje tekme in mislim, da smo danes prikazali res eno dobro igro, boljšo kot proti Olimpiji, mislim, da zasluženo je zmago. Dve zaporedni zmagi odpirajo na stežaj vrata polfinala državnega prvenstva, čeprav še ni vse odločeno. Ja, ne, vsekakor. Mi nismo s temi dvema zmagami naredili razen tega psihološkega naboja, ki je zdaj seveda prisoten pri fantih, ta pozitiva. Nismo naredili še nič. Mi moramo dobiti v torek Elektro, to je ta ključna tekma. Mislim, da so fantje pripravljeni in da se nimamo česa bati in mislim, da v Laškem enostavno, če ne zmagaš Elektre, se niti ne zaslužiš polfinala. Omenili ste psihološki moment, sedaj bo tisto samo zaupanje verjetno še dodatno zraslo. Videlo se je danes v nekaterih potezah in nekaterih metih, da so fanti že dobili tisto prepotrebno dozo po Olimpiji. Ja, Olimpija je bila začetek tega. Nam je bila Olimpija potrebna v bistvu za to, da so prebili, da so videli fanti, da sploh lahko tekmo zmagajo. Eno tako težko. Danes smo pričakovali prav tako težko tekmo, smo se dobro pripravili. Fantje so vse svoje naloge, ki sem jim dal, izpolnili do 100% in s to zmago danes je samo to, kaj sem upal danes, da dobimo še to tekmo in da potem mislim, da se znebimo tega grča, ki je bil v zadnjem obdobju pri teh fantih prisoten in da bomo to tekmo za Elektro, ki seveda bo težka psihološka, ki ne bo zdaj to tekma lahka, ampak vseeno mislim, da za to samozavestjo smo lahko zelo, zelo optimistični. Samozavest pa verjetno raste tudi vam, tri tekme, dve zmagi, skor, ki bi ga prejšnji treneri niso imeli. Ja, vsekakor, jaz pravim, seveda, jaz sem dobil ekipo vrhunsko pripravljeno fizično, to se vidi, tako da moje delo je bilo v bistvu samo ta bolj psihološki del. Vseeno pa ostajam trdno na tleh, ker vem, da se treneri ne postajajo v treh, petih tekmah, ampak moraš imeti to skozi sezono konstanto. Tako da, kaj se tega tiče, še jaz seveda ne mislim zdaj, da sem, ne vem, pojedal vso znanje, ampak gremo naprej, delamo, jaz se trudim, vlagam sebe, imam odlične fante, ki poslušajo in jaz sem optimističen, pozitivni in gremo dalje na konec sezone.